Dobro večer vsem skupaj. Kot veste, imamo današnji dan sejo izvršilnega odbora. Marsikdo se sprašuje, zakaj, kakšen je postopek. Mi imamo v statutu predviden, da mora IO predlagati svetu odločitev in če danes IO ne bo potrdil te koalicijske pogodbe in če ne bo potrdil vstopa v koalicijo, potem tudi jutri svet teh stvari sploh ne more obravnavati. To je kar zadeva tehničnih postopkov. Veliko govora je bilo o kadrovskih vprašanjih, ne? Čeprav bi rad zelo jasno in izrecno rekel, da se je ta koalicija, ki se je oblikovala pri izvolitvi Gregorja Viranta, se je posvetila najprej oblikovanju koalicijske pogodbe. Najprej smo se posvetili vsebini in tukaj se je videli pri teh koalicijskih pogajanjah, da so te stranke imajo določene izkušnje, da so že nekoč sodelovali pri oblikovanju takšnih koalicijskih pogodb in da imajo tudi vizijo in strategijo, kako to državo voditi, tako da so bila kar zahtevna pogajanja, kako vse te stvari spraviti zdaj v eno enotno koalicijsko pogodbo. Koalicijska pogodba je bila na nek način včeraj usklajena na ravni predsednikov strank, dogovorjen in rečen je bilo, da se tukaj zadeva ustav, da ne dodajemo nič in da imajo jutri sveti strank tisto odločitev, ko rečejo, ali to koalicijsko pogodbo sprejemajo ali ne sprejemajo. Potem, če gremo naprej, druga pomembna stvar. Ne? Ko se pogovarjamo o sestavi vlade, imajo največkrat ljudje v glavi kadrovski razrez in kdo bo kakšno funkcijo zasedil. Mi smo se izrecno tej temi izogibali, tudi na vseh teh pogajanjih je bodoči mandatar, gospod Janez Janša, zavračil pretirane debate na to temo, ker vendarle smo se vsi strinjali, da je naša osnovna naloga sprejem rebalansa proračuna. Mi moramo prihraniti v letošnjem letu že 800 milijonov evrov, ker če tega nismo sposobni narediti, potem je vsakakšna koalicija brezpredmetna. Mi se lahko zelo enostavno o vsebini dogovorimo, lahko se tudi zelo hitro tudi v kadrih uskladimo, ampak če bo ta koalicija propadla in razpadla že pri sprejemu rebalansa, potem nismo nič naredili. In tega se mi zavedamo in zaradi tega se je tekom tega tedna in zlasti pa čez vikend dobila posebna skupina, ki sta jo vodila gospod Čuštaršič in gospod Čircelj in predlagala oziroma pripravila nek predlog bodočega rebalansa proračuna, iz katerega je jasno razviden, da bomo samo v letošnjem letu privarčevali 800 milijonov evrov. Po domače to povedam, ker sprašujete, kje in na kakšen način bi ta sredstva dobili, bi lahko rekel, da gre za neko ponovitev proračuna iz leta 2006. Leta 2006 je bil naš proračun velik tam približno 8 milijard in pol. In to je ti znesek, kateremu se moramo približati v letošnjem letu. Glede kadrovske razdelitve, ne? Razen tega, da bomo predlagali gospoda Janšo za mandatarja, je še vse zadeve so odprte. Jasno je, da so bile v teh pogajanjih predstavljene želje strank. Določene želje tudi strižejo, skratka, da imajo za določeno mesto več strank iste želje in te stvari bo treba tekom naslednjih dni uskladiti. Dejstvo pa je, ne? Da po izvolitvi predsednika vlade, imamo še nekaj dni časa, da uskladimo tudi kadrovsko strukturo vlade, ker jasno je, da kolikor do te uskladitve ne bo prišlo, potem tudi vlada v kasnejšnjem obdobju ne bo izvoljena. Tako da marsikdo se čuti, zakaj te zadeve še niso usklajene, ampak dejstvo je, da nekaj manevrskega prostora še je in da nismo želeli prehitevati in stvari začeti od konca proti začetku. Najprej smo se posvetili vsebini, šele na to se bomo posvetili tudi kadrovskim rešitvam. Ampak v predlogu koalicijske pogodbe je verjetno zapisano, da Novi Sloveniji pripadata dva resorja. Ne? Govori se o obrambi in pa o ministrstvu za zamejce. Lahko vam povem, da kadrovski razrez ni del koalicijske pogodbe. Koalicijska pogodba sestavlja vsebinske podarke po posameznih področjih, predstavlja, katera ministrstva se bodo združila in na kakšen način bo ta koalicija delovala. To je koalicijska pogodba. Kadrovski razrez bo pa najbrž dodaten protokol k tej koalicijski pogodbi, ki pa zaenkrat, če ni pripravljen, niti ni usklajen. Hvala. Kateri pa so ti resorji, ki ste rekel, da imajo različne stranke iste interese? Mislim, da je to zelo jasno, da vedno je največ interesa po državotvornih resorjih in tudi tokrat se to ponavlja. Pa predsednik državnega zbora ostane gospod Virant? No, gospod Virant je izrazil željo, da bi na tem mestu ostal, veste pa, da so bile tudi drugačne želje. Ne? In te stvari bo potrebno spraviti v nek enoten koncept, če smem tako reči. Veste pa tudi za željo bodočega mandatarja, da si on želi, da bi vsi predsedniki strank na nek način bili v vladi, ker bi to prispevalo k boljšemu delovanju koalicije in tudi same vlade. A pa lahko dobimo tretjega predsednika državnega zbora v tem primeru?
Jaz tega ne bi vedel, ker kot pravim, te stvari smo pustili za dneve po 28. januarju. Ne. Koga bi pa bi rajši videli, gospoda Virant ali gospoda Rjavka? Nam je popolnoma vse, mi smo jasno povedali, da se za to mesto ne potegujemo, želimo si samo dobrega in kompetentnega predsednika državnega zbora, to je vse. Kaj pa Nova Slovenija pričakuje glede ministrstev? Lahko bolj konkretno. Ja, mi smo, naš izvršilni odbor in tudi predsednica je večkrat v izjavah povedala, da mi si želimo en državotvorni resor in pa ministra oziroma ministrico za Slovence v zamejstvu in po svetu. Hvala. Hvala vam za obisk.